Predstavljamo vam vozilo BMW 320 X-Drive z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima prevoženih 92.022 km. Vozilo ima zadnji izpušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, v odličnem stanju. Zaščita motorja in podvozja na obeh straneh brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Prednje odbijač vozila je brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje desno aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Prav tako pneumatike letnik 2021 ter 6 mm profila.